Filozofija cestnih koles je električnih, je itak, da imaš motor večinoma, da ti pomaga za oklancanje. Ja. Ker je nasplošno vela zaradi te evropske direktive zakonodaje, da je omejitev na 25 in ti sam veš, da pri cestnem kolesu 25 ni neka hitrost. Si zelo hiter. Po ravnini elektrike praktično ni. Ne. Ja.